Jeseni bo v Celju zaživel javni potniški promet. Prvaki desno-sredinskih strank v Celju razmišljali o prihodnosti Slovenije. Večina podjetij ima rezerve pri črpanju državnih in evropskih sredstev. Celjski nogometaši z 2:0 boljši od Gorice. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. Mestna občina Celje bo v letošnjem letu uresničila dolgo načrtovano idejo o uvedbi mestnega potniškega prometa. Da tokrat ne gre le za idejo, priča že drugi korak v tej smeri. Potem, ko je bila občina, kot smo že poročali, uspešna na razpisu za sofinanciranje ureditve avtobusnih postajališč, je zdaj že zaključila tudi razpis za izbiro dobavitelja avtobusov. Mestni potni promet naj bi zaživel jeseni. 10 avtobusov so se odločili kupiti na mestni občini Celje. Ti bodo omogočili uvedbo javnega potniškega prometa, ki ga knežje mesto dolga leta ni imelo. Zdaj pa bodo skušali Celjane v želji po trajnostni mobilnosti prepričati v uporabo okolju bolj prijaznih javnih prevoznih sredstev. Razpis je potekal čisto normalno, po planu terminsko, prijavo se samo en ponudnik, tako da zdaj je v bistvu ta izbira pravno močna, tako da imamo ponudbo v vrednosti 1,4 milijona za 10 avtobusov. Nakup bo delno sofinanciran strani ekosklada, torej evropskih sredstev, tako da tudi to je razlog, da smo šli tako velikem številu v nakup. To je 8 običajnih avtobusov, pa 2 sta kabrioleta, ki bosta v bistvu bolj v funkciji za turizem. Avtobusi so, kot rečemo, srednje veliki, pomeni 8,5 metra. Na njem je do 20 sedežev plus 20 stojišč, prilagojeni tudi za vožnjo za invalide. To pomeni, ima nakladalno rampo, lahko invalid z lahkoto vstopi, tudi mamica z vozičkom z lahkoto voziček potisne v avtobus. To je sodobni avtobus za vso opremo, ko mora imeti za mestni avtobus. Željo po uvedbi avtobusnih linij, na katerih bi bilo mogoče skoraj v vsakem trenutku stopiti na avtobus, je pokazala tudi anketa v sklopu celostne prometne strategije. Tako so na občini najprej razmišljali o 2 krožnih linijah, zdaj so se odločili za 4. Za začetek bojo avtobusi vozili po 4 linijah, in sicer iz centra mesta proti Ostrožnemu, proti Novi Vasi in pa Hudinji, in pa ena linija bo krožna, ki je pač rečemo nakupovalna linija in bo povezovala vsa spalna naselja Ostrožno, Nova Vas, Hudinja z nakupovalnimi centri. Celjane in obiskovalce mesta bodo skušali za uporabo javnih prevoznih sredstev prepričati na več načinov. Eden od njih bo zagotovo cena, ki bo zelo ugodna. Predvidena cena je 1 euro na 24 ur, to pomeni ne na dan, ampak 24 ur. Potem pa pač progresivno, ne, daljša kot je vozovnica, cenejša je, ne, recimo letna bo 100 evrov. Ob uvedbi mestnih avtobusnih linij načrtujejo še nekaj drugih projektov trajnostne mobilnosti. Nekatere od njih želijo povezati prav z uporabo avtobusov. Uvedba sistema izposoje koles, potem bomo naredili določene spremembe na parkirnem režimu, morda bomo uspeli že kakšno parkirišče tipa park and ride urediti, tako da bo vse v duhu trajnostne mobilnosti. Projekt bodo realizirali v poletnih mesecih, mestni avtobusi pa bi po trenutnih načrtih lahko začeli voziti jeseni. Do takrat morajo izbrati tudi izvajalca prevozov, saj bo občina zagotovila le infrastrukturo, voznike pa izbrani izvajalec. V pripravi je izdelava razpisne dokumentacije za izbor izvajalca teh prevozov. To pa računamo, da bo tudi zelo v kratkem objavljeno, tako da bi tudi do poletja imeli izbranega izvajalca. Uvedba mestnih avtobusov bo zagotovo spremenila način odvijanja prometa v mestu. Med naslednjimi predvidenimi ukrepi občine so namreč tudi prepoved prometa po posameznih mestnih ulicah in ukinitev nekaterih parkirnih mest. Inštitut dr. Antona Korošca je v Celjskem narodnem domu pripravil javno tribuno z naslovom Slovenija kam?
Na njej so za isto mizo sedli prvaki desno-sredinskih političnih strank, magister Marko Zidanšek, predsednik Slovenske ljudske stranke, Janez Janša, prvak Slovenske demokratske stranke, Matej Tonin, predsednik Nove Slovenije, krščanskih demokratov, Franc Kangler, predsednik programskega sveta Nove ljudske stranke ter Aleš Primc, predsednik stranke Glas za otroke in družine. Prvaki strank so se včeraj predstavili z jasno vizijo o medsebojnem sodelovanju in zavedanjem, da jih je zgodovina ločevala, a da morajo v teh časih stopiti skupaj in družno popraviti trenutno stanje v državi. Očitki so padali predvsem na levo vladajočo stran, ki, kot so poudarjali, ne razume koncepta dobrega gospodarja. Desno-sredinske stranke bi znale že samo z znižanjem davkov v korist višjih plač zaposlenih zavrteti kolo, ki trenutno miruje in vzpostavlja slabo stanje države, so še poudarile. Mislim, da je to en prelomen trenutek. Sem zelo vesel, da je bila tudi taka močna udeležba. Mislim, da smo dali dobre istočnice za možnosti, da Slovenija dobi desno-sredinsko vlado ali pa, če rečemo na drug način, vlado, ki bo omogočila spremembe v Sloveniji. Jaz sem, veste, da večkrat kritičen do obstoječe vlade, predvsem zato, ker nas je dodatno zadolžila, ker ni počrpala evropskega denarja, ker je v vseh tistih blaznih obljub o etičnosti in nadmoralnosti ni od tega nič, zgodila se ni dobena reforma in si želim, da naslednja 4 leta v Sloveniji ne izgubimo. Udeleženci včerajšnjega srečanja so skupne točke našli tudi v spremembi socialne politike, zdravstva, v vojski, sodstvu. Predstavili so tudi idejo, kako popeljati ljudi iz praga revščine in jim ustvariti varne pogoje, da bodo lahko živeli človeku dostojno življenje. Kot so ob koncu srečanja poudarili vsi udeleženci, pa to srečanje ne bo edino. V prihodnosti jih namreč pripravljajo še več. Tako bodo, po besedah organizatorja, torej inštituta INA, dokazali, da lahko le stranke desne sredine Slovenijo popeljajo v nove čase in v življenje, ki si ga državljani zaslužijo. Podjetja, ki vlagajo v izboljšanje tehnologij proizvodov ter investicijskih programov za njihovo realizacijo, lahko za namen priprave raziskovalno-razvojnih programov črpajo tako državna kot sredstva iz Evropske unije. Naša podjetja navedene priložnosti ne izkoriščajo v zadostni meri, ključna razloga pa sta premajhna informiranost podjetij o različnih razpisih ter razmeroma zapleteni postopki in zahtevna razpisna dokumentacija. Na to temo so se pogovarjali na marčevskem srečanju Kluba podjetnikov Zlatorog. Skupna ugotovitev tako gostov kot člana kluba podjetnikov je bila, da je poznavanje možnosti črpanja sredstev za raziskave in razvoj premajhno. To se da z dobrim medsebojnim sodelovanjem hitro spremeniti. Potrebno je poslušati se moramo, slišati drug drugega. Včasih je tudi napadalnost na strani podjetnikov zelo velika in pol so naši ljudje že tudi obremenjeni z vsem, ampak vedno najdemo, no? Če s pozitivnim pristopom pridemo drug proti drugemu, vedno najdemo neke rešitve ali vse razlage. V letošnjem letu na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo uvajajo tudi nekatere novosti. Nov koncept razpisa, ki smo ga dali ven, je tudi subjekti inovativnega okolja, spot točke, sejmi. Zdaj veliko delamo tudi, da bi združili večino razpisov majhnih in bi ponudili samo en razpis v obliki vaučarjev. Tako da na tem zdaj smo preoblikovali na ministrstvo eno delovno skupino, kjer do konca leta jaz verjamem, da bomo tudi lansirali ta razpis preko Spirita ali pa preko Slovenskega podjetnega sklada. V letu 2018 bodo za ta namen z razpisi podelili 250 milijonov evrov sredstev. Vzhodnoslovenska lega Celjskega je v tem primeru prednost. Na vzhodu z veliko manjšo število točk je podjetje lahko dobilo sredstva kot pa na zahodu. Slovenski podjetniški sklad se lahko pohvali, da sodeluje z več kot 6000 podjetij. In 600 milijonov evrov nekih aktivnih sredstev, ki je zdaj v podjetništvu tako ali drugače preko naših pogodb se vrti in ustvarja te investicije, za katere so podjetja potem tudi zaprosla. Tako da smo res zelo aktivni, prisotni, bolj ali manj skoraj že vsaki investiciji po različnih regijah v Sloveniji, ki jih pač izvajajo mala in srednje velika podjetja. Podjetniški sklad bo letos za okoli 1000 projektov razdelil 106 milijonov evrov.
v tako številu novih delovnih mest, v povečanju dodane vrednosti, so tukaj tiste hitro rastoče gazele, tu so družinska podjetja, so klasična mikropodjetja, tudi podjetja, ki so že v fazi preoblikovanja, se pravi za vse ciljne skupine so določene finančne spodbude razvite. To predstavlja v letošnjem letu skupno 105 milijonov evrov za okvirno 1000 podjetij. Lani v 2017 je bilo rekordno leto, preko 140 milijonov evrov različnih spodbud, 1200 podjetij je te spodbude prejelo. Tako zagonske spodbude, semenski kapital, tvegan kapital prihaja v sodelovanju z evropskimi strukturnimi skladi. Pri tveganem kapitalu vstopa tudi EIF zraven, Evropski investicijski sklad. Leto začenjamo z projektom mednarodnega sklada za hitro rastoča podjetja imenovanega CEFOF, skupaj Slovenija, Avstrija, Madžarska, Slovaška in Češka smo združili moči, z EIF-om oblikovali 180 milijonski sklad, ki bo na razpolago tudi slovenskim podjetjem in s tem res začenjamo in se lotevamo torej še do nove oblike združevanja posameznih regij, zato da smo potem še močnejši in da podjetja res lahko pridejo do nekega kvalitetnega kapitala, ki ga potrebujejo. Do sredstev lahko podjetniki pridajo tudi preko posebnega posojilnega sklada. Bomo ponujali do 12-letne kredite z moratorijem do 6 let za vzhodno in zahodno regijo, za MSP in srednja in pa velika podjetja, vsa pridejo poštev. Seveda največjo možnost bodo pa imela podjetja, ki so MSP, pa so vzhodne regije. Ne? Podpirali bomo industrijske tehnološke pa trajnostni razvoj, to pomeni tudi nova tehnološka oprema, ki ni nujno inovacija v svetovnem merilu, ampak je inovacija za samo podjetje, se pravi, gre za en napredek, gre za eno optimalnejšo, hitrejšo izdelavo, kvalitetnejšo izdelavo, z manjšimi resursi in tako naprej, tudi nove poslovne procese. Vrednost kreditov bo lahko od 100 tisoč do 15 milijonov, pa 15 do 25% bomo zahtevali lastnih sredstev. V 21. krogu nogometnega državnega prvenstva so nogometaši Rudarja na gostovanju pri Mariboru remizirali z 2:2. Celjani so na svojem igrišču z 2:0 premagali Gorico in so 27 osvojenimi točkami trenutno na 5. mestu prvenstvene lestvice. Celjski nogometaši so se proti Gorici veselili že v 4. minuti. Gostujočega vratarja je strelom z razdalje premagal Luka Kerin. Končnih 2:0 je bilo v 66. minuti, ko je Alen Jogan zatresel lastno mrežo. Za vse skupaj je poskrbel celjski napadalec Džusi Lupeta. Zmaga gostiteljev bi lahko bila še izdatnejša, saj so si Celjani pripravili ogromno priložnosti, na koncu pa povsem zasluženo zmagali. Mislim, da smo v tekmo dobro odprli, tako kot smo si želeli. Želeli smo biti agresivni, direktni, to nam je tudi uspelo. Kasneje potem sem si želel v bistvu nekako, da bi še kakšno od tistih priložnosti, ki smo si jih pripravili, izkoristili, ampak seveda ena nič rezultat je vedno odprt in tudi Gorica je prišla do svojih momentov v igri in seveda drug polčas je bil potem seveda tudi odprt in na srečo, tudi z nekaj sreče smo na koncu uspeli zadeti še drugič in tekmo tudi zmagati, kar je v tem momentu za moralo ekipe tudi najbolj pomembno. Ja, z naše strani moram reči, da smo tekmo slabo začeli, cel je zasluženo odpovedlo, tako je že z prve šanse, imeli smo velike probleme prvih 20 minut, dokler nismo ujeli te kompaktnosti in potem, ko loviš rezultate, je tudi težko potem to držati, ker da bi potem lažje se branili in da bi te med prostore boljše del, kar se tiče branjenja. Zdaj, drugi polčas je bil boljši po tisti 20 minuti prvega, potem nekako smo ulovili tisto pravo nekako ravnovesje v igri. Nekaj smo se ustvarili drugi polčas, tako da bi lahko prišlo, da je izenačenja, ki smo ga lovili, zdaj prav velikih šans ni bilo, ampak nekako imeli smo dosti pritiska in dosti takih pol priložnosti, bi rekel. Je pa res, da smo bili premalo kvalitetni in
moramo delati na tem, da bomo boljši, ker danes se nismo zaslužili več od tega, kar je bilo. To je bila sedma prvenstvena zmaga rumeno-modrih, ki so še dodatno dvignili samozavest, še enkrat pa potrdili, da znajo biti v spomladanskem delu sezone še kako nevarni. Igra varovancev trenerja Dušana Kosiča je namreč zelo dobra. Na obračunu z Gorico pa sta se nažalost poškodovala Tadej Vidmajer in Luka Kerin. Pri Luka Kerinu slabo kaže. Kolen mu je zabil, tako da sem zaradi tega fejst razočaran, ampak upam, da bo pregled pokazal, da ni nič resenega. Se pa bojim, da bo tist, kar... Da bo kakšna hujša zadeva, no, to ne bi bilo prijetno. So imeli pa fantje, seveda tudi Tadej Vidmajer je bil mečkar načet pred tekmo. Kot ste videli, smo mogli pol tudi menjavo opraviti. Tako da imamo nekaj težav s tem, ampak to je to, bomo videli, kaj bo jutrišnji dan prinesel. Pred Celjani je zdaj gostovanje pri Aluminiju v Kidričevem. Tekma bo na sporedu v nedeljo. Zatem sledi nova domača tekma, potem ko bo v sredo v Celju gostoval kranjski Triglav. Zatem sledi lokalni obračun v Velenju Rudar Celje. Jutri zjutraj se bo oblačnost nad zahodno in osrednjo Slovenijo prehodno povečala. Po nekaterih nižinah bo nastala megla. Čez dan bo v vzhodni Sloveniji delno jasno, drugod zmerno do pretežno oblačno in po večini brez padavin. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od -2 do -5, na Primorskem do 7 stopinj Celzija. Najviše dnevne od 7 do 14 stopinj Celzija. Soboto bo pretežno oblačno, predvsem v zahodni polovici države bo občasno rahlo deževalo. Na vzhodu Slovenije bo še deloma jasno in suho vreme. V nedeljo bo oblačnost naraščala. Popoldne bodo padavine od zahoda zajele večji del države. Oba dneva bo ponekod pihal jugozahodni veter. Spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Lepa hvala za vašo pozornost, do prihodnič pa lep pozdrav in srečno.